Spomenik žrtvam vseh vojn je prav, da se ga v Sloveniji postavi in to idejo seveda podpiramo. To je zelo kratko in ki je dost le ni za dodati. Lahko razložite to svoje stališče? Ja, seveda lahko, ne, to je zelo jasno. To je eno stališče, ki je spremljivo, verjetno za vse. Ki ne bo sprožilo spet strankarskih, takšnih ali drugačnih polemik, in zakaj ne? Pijetetni spomin, da vseh mrtvih je potrebno spoštovati, treba jih je pokopat, treba jim je dati imena, treba jim je dati grobove, treba jim izročiti tudi na vse zadnje listine. To je naše stališče in vsem žrtvam, vseh vojn je prepreljljljiva dikcija. Ni. Ni tukaj kaj posebne filozofije, kar se tega tiče. Dobro, mi govorimo o pomiritvi, o narodni pomiritvi. In jo razumemo kot sožitje državljanov v nekem medsebojnem spoštovanju človekovih pravic in ne glede na različne nazore, politične prepričanja in tako dalje. Pri tem pa moramo upoštevati, seveda, zgodovinska dejstva in to vsa. In to vsa od samega začetka do konca. Ne, samo posamezne izseke iz tega, pa tisti dokument, ki nekomu pa še sto drugih, pa seveda se, se zamuči. Torej, mi govorimo predvsem o pomiritvi. Dolgoročno lahko potem pomiritev pripelje do enega stanja, ko bomo vsi, ampak to je zelo dolgoročen proces, začeli razmišljati, kaj se nam je pravzaprav zgodilo v preteklosti. To je zelo preprosto, je to stališče. Na kakšnem temelju lahko dosežemo pomiritev? Pomiritev lahko dosežemo, seveda, če spoštujemo vsa zgodovinska dejstva. Samo na tem, resnica, ampak vsa neupotvorjena. In seveda, tukaj uh, je eno naše stališče. Mi smo ga tukaj razdelili v enem dokumentu, želeni, ni pravzaprav nič novega. Ne? Zlo, ki se je začelo na slovenskem, je bila okupacija. Je bila okupacija in ta okupacija je potem povzročila, da je RKC začela kolaborantstvo. Mašo Mussolinijo so obrali že 10. maja, ko še v nobenih partizanih praktično ni bilo govora. Tako da uh, tu moramo videti, in je RKC zvabila v to kolaboracijo, potem v bratomorno vojno v ljudi in se njim za to še nekaj ni ne upravičila. Tudi nam se jim. Ampak to je pač približno tako. Uh, pozabili pa so te gospodje, da se je začelo izseljevanje duhovnikov na Štajerskem, da je bilo 52 duhovnikov izseljenih, da je bil samostan v Vrestavnici izseljen, da je bilo sedem duhovnikov pobitih in to v Jesenovcu na zelo grd način. Tudi njim. Smo dolžni ustrezno spoštovanje tudi njim. Zaradi tega mislimo, da je prav, da se jim da tudi naša zadušnica. Ampak, seveda, zgodovino moramo povedati vse, ne samo po segmentih, pa ti smo, kar rekom, v všeč. No, tudi na tej strani, na partizanski, so se lahko dogodili kakšni izpadi, ki pa jih je vodstvo Osvobodiljne fronte kaznovalo, tako mimo grede. Tako da je, zaenkrat bi jaz govoril samo o pomiritvi. In če bomo to dosegli, da se ne bomo delili, ampak te delitve so že od predvojne. To so se medvojno nadaljevale in se nadaljujejo zdaj po 90. letu spet zelo intenzivno. Vojna je pač vojna, vojna je kruta, izdajalci, po Baduhi se postrelijo, po novcih v vseh državah in to je to.